Znači, tekma s Hrvaško bo vsekakor zelo pomembna. Jasno, da tudi en dodaten naboj, glede na to, da gre za sosednji državi. Vendar mi se na to ne smemo ozirati, predvsem moramo biti osredotočeni na našo igro. Treba bo igrati ponovno zelo dobro, čvrsto v obrambi in hitro prehajati v nasprotne napade, kjer Hrvati niso najbolj blešteči. V obrambi pa bo treba veliko pozornosti nameniti pick and roll igri njihovi in pa igri po globini, kjer igrajo s hrbtom tako njihovi zunanji igralci kot igralci pod samim obročem, se pravi v prvi vrsti Tomić in Šorić.